Moram priznati, da se pred enim letom nisem predstavljal, da bom danes stal na strehi delove stolpnice v tako izbrani družbi. Vendar, če se ozrem nazaj, lahko rečem, da je preteklo leto z Razrednim sovražnikom en majhen korakec za slovenski film, hkrati pa je bil to ogromen skok zame osebnostno v samostojno, ampak negotovo prihodnost, ki pa jo delim skupaj še s stotero drugimi filmskimi ustvarjalci, ki pa danes niso tukaj na tej strehi, čudoviti, in ne vidi tega razgleda preko naših meja.